V tem tednu oznanila v bistvu se bojo predvsem izobraževanje za pastoralne delavce, namreč v soboto 19. oktobra bo od 8.30 do 13. v Zavodu svetega Stanislava še odvidu na Ljubljano izobraževanje za vse pastoralne sodelavce. Prepoznavali bomo svoje poslanstvo, kaj je tisto, kar nas nagovarja. Delavnice se bomo razdelili glede na službo, ki jo opravljamo, skupine so pevci, katehjeti za kristani, izredni delavci obhajila, gospodarski svet, bravci, krasivke, karitas in sklep bo skupaj vus s skupnim kosilom. Prijava je na elektronskem naslovu, ki ga verjetno lahko preberete zadnje, ali pa na QR povezavo. V soboto 19. oktobra po sveti maši ob 19.45 bo gospa Marija Lestros predstavila misijonsko izkušnjo prostovoljcev z dveh indijskih misijonov, kjer deluje tudi Slovenka Mojca Grejna. Nedelja 20. oktobra je misijonska nedelja. Pri vseh nedeljskih mašah se bomo spomnili naših misionarjev po svetu. Dana misijonska nedelja je namenjen slovenskim misionarjem. Hvala. Ko potih misijonska nedelja, pa tudi lepo vabljeni mladi, spravi od 18. leta do 30. da se pridružite programu POTA v letu 2025. Misijonov je kar nekaj, kamor gremo. Tudi delo je zelo, zelo raznoliko. Tako da vabim, da se prijavite. Ni še vzude prijavljice, pa zelo hvala, ampak je prijavljice. Zdaj pa prosimo na skupo. Gospod z vami. Blagoslavi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen.